Kako v turistični panogi poiskati delodajalca, ki ti bo znal prisluhniti, ti na začetku poklicne poti ali pa morda že med šolanjem ponuditi oporo in omogočiti izzive na karierni poti? En od poti je karierni dan, kot so ga konec aprila na Višji strokovni šoli za gostinstvo, wellness in turizem Bled organizirali že petič. Zelo pomembno je, ne, da šola sodeluje z gospodarstvom, z delodajalci. Poleg dogodka, ki so ga danes organizirali naši študenti in pa naši mentori, je pomembno, da študenti spoznajo delodajalce, se z njimi seznanijo in seveda opravijo razgovore. In to je odlična vaja v živo, da se dogovorijo za poletno študijsko prakso, bomo rekli, kajti čez 2 meseca bodo študenti na praktičnem izobraževanju in ta prvi stik je pomemben. Seveda študenti prvega letnika spoznajo delovno okolje, se seznanijo z delom v gostinstvu, hotelirstvu, turizmu, velneški dejavnosti. Študenti drugega letnika pa praktično izobraževanje upravijo in na koncu napišejo tudi diplomsko delo, ki je seveda praktično naravnano in se veže na podjetje, kjer so bili na praksi. Na dogodku hotelu Astoria je sodelovalo 30 poslovnih partnerjev, najvidnejših hotelirjev, gostincev in velneških centrov v Sloveniji ter približno 130 študentov prvega in drugega letnika. Organizirali so ga študentje prvega letnika gostinstva in turizma pod mentorstvom dr. Darije Cvikl. Zelo smo zadovoljni. Jaz kot mentorica, ki je v bistvu ne samo mentorirala, ampak tudi nekako živimo za ta dogodek že 5. leto, lahko rečem, da je videti ob koncu, da so zadovoljni tako delodajalci kot študenti. Ne? In to je tisto, zaradi česar smo ta karierni dan 5-zvezdični tudi naredili. Še sam to povem, 5-zvezdični je zato, ker ciljamo na trajnost in želimo in zaradi tega sem vesela, ker vidim, da so se naši študentje, torej domača delovna, bodoča delovna in sedanja delovna sila, dejansko pomečali z delodajalci, se pravi, so se našli sogovornika eno drugema. Ne? In to je tisto, k čemu stremimo, zato je 5-zvezdični. Med medsebojnimi razgovori ena na ena so študenti in predstavniki turističnega gospodarstva iskali skupne interese, sklepali načelne dogovore in se skušali dogovoriti za opravljanje praktičnega izobraževanja. Mladi so bili nad izkušnjo navdušeni in ob koncu dneva zadovoljni s pogovori. Zelo sem spoznala kar nekaj novih delodajalcev in so mi povedali, kako bi lahko napredovala v njihovem podjetju, kako poteka organizacija in nasplošno, kako poteka delo. Super, meni je bilo res odlično, delodajalci so bili res prijazni, so bili taki komunikativni, na kakršnakoli vprašanja, na vse so odgovorili. Tudi recimo, da sem se zmenila že z enim delodajalcem, tako da mislim, da je bil današnji dan uspešen. In upam tudi za druge študente, da imajo isto mnenje, da so si izbrali delodajalca, ki jim ustreza. Rekla bi, da so delodajalci zelo odprti za pogovor, odgovorijo ti na vse vprašanja, vse, kar te zanima, izkušnja je zelo odlična. Tudi na drugi strani, med bodočimi delodajalci, je bila izkušnja pozitivna. Zelo, zelo pozitivna. Zdaj, zakaj je tako vredno, ker smo malenkost drugačni, predvsem pa tukaj sem videl, da je največ zanimanja pri mladih za catering dejavnost, kjer smo vodilni, kjer smo drugačni, kjer želimo biti inovativni in mi všeč, da so otroci, oziroma sploh niso več otroci, da so študenti to spoznali in na konc koncev so prišli prav tako v živo pogledati, kaj delamo, kako delamo, jaz sem jim pokazal, svetoval in zares vsakič mlademu predlagam, da ne gre pogledati catering dejavnost, ker je drugačna, jaz pravim, da je ciganska, predvsem pa ti nudi neko širino, ki ti jo recimo neka restauracija, kjer je vsak dan prostor enak, zjutraj odkleneš, začer zakleneš, te širine ne ponuja toliko velike kot pa catering. Želimo si vsi skupaj, torej dobri delodajalci, mentori, ki smo polni motivacije in pa želja za delo z mladimi in pa tudi mladi, ki so se danes predstavili in so bili tako dobro organizirali ta dogodek. Vem, da so dobra popotnica za prihodnost. Sama organizacija Kapo Dol, vse lepo izpeljano, vse lepo zrihteno, strokovno, kar se tudi za gostinstvo pač spodobi.
Prišlo je par seveda mladih študentov, so se pozanimali, malo pogledali, pa pač upamo pač na najboljš, pa da bojo pač prišli malo pogledati pa na odzive. No? Da bomo čim boljši odziv. Mi kot podjetje Bled Tours seveda se zelo radi udeležimo takih kariernih dnevov. Pozdravljamo to akcijo. Imamo ta privilič, da smo iz Bleda doma, da tukaj delamo. Trudimo se nekako pristopati gostu na en poseben način. Seveda smo študenti zadovoljni. Večkrat smo že imeli srednje šole, višje šole. A ste se danes uspeli kaj konkretno dogovoriti za kakšno prakso? Pa že res uspeli dogovoriti, zdaj ni še čist podpisana pogodba. Upam, da ja. Ena študentka je res izrazila željo, da bi zelo rada delala v turizmu in mi kot majhni lahko omogočimo delo od receptorja do sobic, do outgoinga, to se pravi Slovence, dopuste po tujini, do celega kompletnega servisa tujih gostov. Pogodbe imamo že s tujino sklenjene, precej se vrača Američanov, tako da se obeta ena čudovita sezona. Upam, da bomo tudi s kadrom še ekipirani. No? Študentje so predstavili tudi izsledke letošnje raziskave o pomankanju zaposlenih v turizmu. Ugotovili so, da na državni ravni ni skupnega pristopa k reševanju problematike. Zato so apelirali tudi na državo za ustrezno podporo pri rešitvah. Na šoli sicer zgledno sodelujejo s turističnim gospodarstvom, že ves čas pa si tudi prizadevajo, da bi v svoje programe pritegnili čim več mladih. Seveda si pa želimo več študentov iz blejskega okolja, no, da bi mladi šli v ta poklic, ki je seveda zanimiv, atraktiven in pa seveda sedaj turizem, ki prihaja nazaj, išče se, bom rekel, v storitveni dejavnosti človeški odnos do naših gostov in zaenkrat stroji digitalizacija še ne bo pripomogla k odlični storitvi tukaj na Bledu in pa tudi širše. Zato si želimo čim več mladih, da vstopajo v poklic, da izkusijo, tudi povabimo jih na dan odprtih vrat in pa seveda oktobra začnemo z študijskim programom, ki je zdaj prenovljen na področju gostinstva, turizma in pa tudi wellnessovega programa. Vpisnih mest je pa seveda dovolj ta trenutek.